Pozdravljeni. Pred vami je zadnji letošnji komentar novic, kjer si bomo kot običajno pogledali, kaj se je vse zanimivega zgodilo v preteklih dneh. Kot ste verjetno že opazili, gre za 52. komentar v 52. tednih. Torej, na vsakih 7 dni si pogledamo tisto, kar je najbolj zanimivo v svetu Formule 1, kar rabi dodatni komentar ali posebno pozornost. Tudi tokrat 4 različni sklopi novic, ki nam bodo skušali prikazati dogajanje v svetu Formule 1 iz čim bolj različnih kotov. Če koga izmed vas zanima, kaj je pisalo v originalnih člankih, ki jih navajam v posameznem delu, ima seveda bližnjice navedene v samem opisu. A da ne bomo še zadnjič predolgi, je najbolje, da začnemo kar s prvim sklopom. V našem prvem sklopu se bi rad ustavil pri članku, ki sem ga zasledil na spletni strani planetf1.com 23. decembra. V njem lahko zasledimo izjavo ruskega komentatorja Alekseja Popova. Ta trdi, da imajo v britanskih medijih dobesedno neko agendo usmerjeno proti Maxu Verstappenu. Popov je nekako začutil, da britanski mediji nekako propagirajo zgodbo, da je Max Verstappen preveč agresiven in da je mnogokrat udeležen v nepotrebne trke. In tudi sam se strinja z dejstvom, da britanski mediji so, hočeš nočeš, bolj na strani Lewisa Hamiltona. In tu sam osebno ne vidim nič takega in nič spornega. Verjetno tudi v ruskih medijih je, na primer, Nikita Mazepin opisan drugače kot v italijanskih ali britanskih. A vrnimo se k Maxu. Je res toliko preveč agresiven, da bi morali mu to šteti v slabo? Pol pravi, da ne. Agresivnost, ki jo vidimo pri Maxu, je tisto, kar dela Formulo 1 zanimivo. In spominja se stila, naprimer Ayrton Senne, ki je še zmeraj izjemno popularen v Rusi, in tudi omenja Mihaela Schumacherja, ki ima kot povsod tudi v Rusi še kar veliko število navijačev. A mi navdušenci se moramo sedaj začeti spraševati. Je ta agenda, kot jo imenuje Popov, res nekaj, kar je prišlo na dan v preteklih mesecih, ali je ostanek tistega, kar smo spremljali že leta? Kolikokrat ste slišali, so razni komentatorji Maxa imenovali Verstappen? Ali koliko usmeha je bilo narejenega iz tiste kazni, ki jo je Max dobil po prerivanju z okonom na veliki nagradi Brazilije leta 2018. Verjetno tudi Popov je pozabil na vse razne trke, ki jih je Max povzročil, seveda skozi sezone. In mene osebno moti nekaj drugega. Mnenje ruskega komentatorja je legitimno, a obnašanje mnogih medijev, ki jim sledim, pač ne. Zgodilo se je nekaj izjemno pogostega. Čez noč so določeni avtori spremenili mnenje in dobesedno pozabili na tisto, kar so pisali še pred mesecem ali dvema. Max je kar naenkrat postal eden izmed najboljših voznikov, čeprav so ga isti avtori lahko posmehljivo zaničevali še pred recimo 6 meseci. A na nas, na navdušencih, je tudi to, da se takih objav spomnimo in ukolikor imamo priložnost, tudi vprašamo marsikoga, zakaj je spremenil mnenje. Le zato, ker je določen voznik dosegel rezultate
Ali ima v ozadju še kak drug močnejši argument? To, da nekdo spreminja svoje mnenje, malo da ne po vetru, je pa znak, da določen avtor v svoji stroki, po mojem mnenju, ni strokoven. A o tem, komu bomo sledili in komu ne, je seveda izbira na vsakemu izmed nas. Pojdimo raje. Pred tednom smo že govorili o tem, da so pri ekipi Haas opravili s crash testom. A tokrat se bomo ustavili pri članku, ki je bil objavljen 28. decembra na italijanski verziji spletne strani motorsport.com. Tudi pri Ferrariju so opravili crash test. Struktura je tista znana Bolate CSI. Smatramo lahko, da gre za isto strukturo kot v primeru ekipe Haas. In to ne bi bilo nič čudnega, kajti sama šasija za ekipo Haas prihaja iz Dallare. Čeprav jo projektira posebna ekipa inženirjev, ki se je fizično ločila od skuderije Ferrari. Tu lahko vidimo določene usporednice. Namreč, ukolikor sta obe ekipi tukaj hitro opravili s crash testom, lahko pomeni, da tudi vgradnja pogonskega sklopa in menjalnika bo bistveno bolj zgodnja. In verjetno tudi v Veliki Britaniji je kaka ekipa že opravila s tem preizkusom, samo da mi navdušenci nismo tega še izvedeli. Verjetno iz italijanske strukture pricurlja na dan marsikatera novica, ki ostane v Veliki Britaniji zaupna. A vse eno, vidimo zanimivost, ki je izjemno povezana z načinom projektiranja pri skuderiji Ferrari in seveda tudi ekipi Haas. Nekako podobno časovnico imata obe ekipi in lahko vidimo določene povezave. Tudi lahko konec koncu razumemo, da pri ekipi Haas so zavzeli tisto mesto, ki je bilo še do pred kratkim nekako v domeni Alfa Romeo Racinga. Vidi se, da je švicarska struktura malce se odmaknila od skuderije Ferrari in v to praznino je stopila ekipa Haas. Vsaj to se lahko sklepa iz teh novic, ki jih drobec po drobcu objavljajo različni viri. Na spletni strani znane italijanske revije Autosprint sem 28. decembra zasledil izjemno simpatično in po svoje tudi zanimivo novico. Namreč obstaja možnost, da se bo Charles Leclerc odrekel svoji 16-ici. Zanimala naj bi ga številka 7, ki je bila do konca sezone 2021 na bolidu Kimija Räikkönen. Charles Leclerc je imel v začetku svoje kariere tako na gokartih kot na bolidih minornih formul številko 7. In v resnici po lastni pripovedi 16-ica naj bi bila njegova tretja izbira. Poleg 7-ice je imel izjemno rad tudi številko 17. A 17-ica je ena izmed številk, ki se jo ne sme uporabljati v Formuli 1 zaradi tragične smrti Žula Bianchija, ki je bil tudi osebni prijatelj Charlesa Leclerca. Avtor članka navaja kar nekaj zanimivih primerov, kdaj so bolidi skuderije Ferrari imeli na prednjem delu številko 7. In gre za primere pred letom 1974, ko so uvedli fiksni sistem. Torej v obdobju, ko so bile številke iz dirke, dodeljene bolj ali manj naključno. A avtor pozablja kar na nekaj zanimivost. Prvič, številka 7 kot taka je vezana na ekipo Brabham, in predvsem na ekipo McLaren.
Naprimer, ko je James Hunt izgubil številko 1 v sezoni 1978, je na njegovem McLarenu bila številka 7 in ta številka je bila prisotna še kar nekaj sezon, dokler ni naslova svetovnega prvaka osvojil Niki Lauda. A to, da je sedmica bolj vezana na McLaren kot na Ferrari, seveda avtor izpušča, kar je tudi razumljivo. A mene je presenetilo nekaj drugega. Namreč, Kimi Räikkönen je nekoč priznal, da številko 7 si je izbral pravzaprav zato, ker je bila ta številka na njegovem bolidu v tisti zadnji sezoni, ko so številke dodeljevali po uspehu med konstruktori na svetovnem prvenstvu Formule 1. In ukolikor bi si Charles Leclerc res toliko želel sedmico, bi lahko prosil Kimija, če mu jo odstopi. A tega se do danes še ni zgodilo in zanimivo je, kako takoj na to, ko je Kimi odšel iz Formule 1, bi drugi radi imeli njegovo številko. Čeprav mora preteči še nekaj časa, da bo sedmica spet prosta. A videli bomo, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. In kot ste dobro razumeli, meni osebno je res bolj pri srcu tisti sistem, ki je bil v veljavi od sezone 1974 do leta 1995, ko so bile številke fiksne, vezane na bolid, in vozniki so se lahko zamenjali, številke na samem bolidu pa ne. Na koncu se bomo pa še ustavili pri novici, ki je marsikomu izmed nas izvabila nasmešek na ustih. Vzemam jo po spletni strani motorsport.com 28.12. Namreč, pri Hondi so analizirali, zakaj je prišlo do neuspeha med njimi in McLarenom. In glavni, poglavitni razlog je ta, da je bilo preveč spoštovanja Honde do McLarena in McLarena do Honde. Izgleda, da so bili vsi tako politično korektni, da si niso drznili povedati, naprimer, da je Honda izdelala slab pogonski sklop in po drugi strani, da je McLaren izdelal neustrezno šasijo. V mojem osebnem mnenju gre za sporočilo, ki je plod tistega oddelka, ki skrbi za stike z javnostjo. O kakvi realnosti v takih izjavah mislim, da ni niti najmanjšega sledu. Seveda, razumem, da pri Red Bullu nimajo težav povedati komurkoli, da je nekaj narobe. A mislim, da so bili pri McLarenu pravzaprav istega ustroja. In to, da se hoče nekako imeti politično korekten odgovor za tako velik neuspeh, kot je bil sodelovanje Honde in McLarena, menim, da je zadeva, ki bo marsikoga izmed nas nasmejala, prepričala pa še zdaleč ne. A za letos, kar se tiče našega rednega komentarja novic, bo to vse. Vidimo se v letu 2022, do takrat pa hvala za vašo pozornost ter seveda na svetu.